happy day. In ne morem več živeti sam brez nje. Spomnim se tistih dni, julijskih noči, ko sem prvič ljubil. Hitro čas zdaj beži, a v srcu še gori tisti plamen starih dni. Happy day, to je moj srečen dan, ona me še vedno ljubi. Super je bilo na teku, odlična družba, Klemen Bunderla, vsi, super, res, špica. Bilo je super, sem uživala, mož je pač rekel, da bom celo zadnja, tudi sin je rekel, da bom zadnja, ampak jaz sem pokazala, da znam biti tudi prva in prva sem prišla v cilj in sem zelo ponosna na se. Čeprav osebno meni je bilo danes malo teže, ker sem iz nočne službe. Radio Aktual je zakon! Bilo, malo se popilo, malo se prolilo, da nismo zajedno, brzo se pročulo. Malo si propao, odkad sam rekla ne, a meni se svidjelo, malo da lumpujem. Aktualovega dobrega teka za otroke. Z veseljem se vedno odeležim vseh dobrodelnih stvari in tudi danes smo se imeli super, smo se malo pozabavali, malo zapel in odlično se imamo. Lep pozdrav, Aktual! Tukaj, ker pač podpiram Aktualo dobrodelni tek in pa, da bojo naši otroci siti, pa da se imamo vsi dobro, valjda. Danes nisem tekel pa lih zaradi tega, ker sem bo že v sredo tekel v Novo mesto in me malo nokce bolijo, ne. Pa valjda, Radio Aktual je zakon, poslušte ga, poslušte nas, podpirite nas, pa se slišimo, čau. Oh, kaj ne rečem? Nora je! Žurka! Preživeli smo še en Aktualov dober tek. Vreme je bilo fenomenalno, v bistvu je tako malo poletje. Jesensko poletje, indijansko poletje, zdaj nekaj, ko se to reče, gledam, noro lušno je bilo. Spet nas je taka lepa skupina tekla, eni skoraj vse. Drugač pa, kome čakam, da gremo zdaj še na obalo, najprej moram pa malo žurke. Super je bilo in hvala vsem, ki ste se vzeli čas in pomagali nahraniti nekaj otroških ust. Pa želočkov.